Na udar pa zdaj vabim Sašo Pavček, Memento Mori. Dolgost življenja našega je kratka. Kaj znancev je zasula že lopata? Odprta noč in dan so groba vrata, ali dneva ne pove nobena pratka. Pred smrtjo ne obvarje koža gladka, od nje nas ne odkupijo kupi zlata, ne odpodi od nas življenja tata, veselja hrup, ne pevcev pesem sladka. Naj izmisli, kdor slepoto ljubi sveta in od veselja do veselja leta, da smrtna žetev vsak dan bolj dozori. Zna biti, da kdor zdaj vesel prepeva, v mrtvaškem prtu nam pred koncem dneva molče trobentov bo, memento mori.